9 Oskarson in pa 11-ica Haraldson, torej nogometaš, ki je tudi dosegel zadetek. Hakon Amar Haraldson je zadel ga igralca in reprezentanta, da bi v pomembno vlogo, da torej vzgaja mlade fante, ki so tudi bodočnost potem seveda starejših reprezentančnih selekcij. Še enkrat žoga proti robu kazenskega prostora, no naši so bolj pozorni sedaj na podobne situacije, čeprav tule gostje. Tule še enkrat visoka žoga proti sredini kazenskega oziroma proti sredini igrišča izpred kazenskega proslavljeni Islanci. To pa je priložno za kakšno globinsko podajo. Tule je bil poskus, ki pa ni obrodil sadov. Sicer pa se za evropsko prvenstvo v kvalifikacijah poteguje tudi reprezentanca do 17 leta. Zapletli to, da potem brez slovenskega protinapada. Igra pa kar precej dinamična in hitra. Tom Kljun je tule poskusil. Potem pa še enkrat Islanci v kazenski prostor. Tukrat... No, tule prenos vendarle na drugo stran. Tam niso bili še posebej nevarni gostje, čeprav kar precej raznovrstna igra. Sicer v tej starostni kategoriji v drugem evropskem bobnu je na 26. mestu. Tule pomembno še en gostujoči napad, ponovno Đurić prodira. Še ena globinska podaja, vendar pa tokrat so bili naši dovolj pozorni. Islanci prav prek Haraldsona, ki je očitno eden nevarnejših, čeprav smo videli tudi Đurića, ki zna dobro kombinirati še ena globinska oziroma še ena povratna podaja. Tule pa Đurić, ki nadaljuje skopil tak, kot bi moral biti in tule spet na potezi islandska reprezentanca. Ja, globinska podaja, strel in gol, še en zadetek Islancev, ponovno so, ko so naši zadeli okvir vrat, je ponujala pogled proti morebitnemu preobratu oziroma vsaj znižanju zaostanka. Torej še enkrat Boštjan Cesar, vrstnika sta z selektorjem islandske reprezentance. Takole pa ponovno napadajo. Oskarson ima tule žogo. Oskarson z lepo podajo na drugo stran, pa brez prekrška oduzeta žoga. Zanimivo, da sta reprezentanci doslej odigrali eno medsebojno tekmo v tej starostni kategoriji in ima Slovenija zmago z 2-1. No, zaenkrat se je obeta poraz, ampak vendarle smo še nekako v uvodnih minut nekako ne uspe našim zaustaviti tega napada. Vendarle sedaj tudi gostujoči prenos igre. Sicer so udarci od daleč so nekako pokriti, torej pa še imajo tudi že nekaj nastopov za članske ekipe. Zagotovo velja za Tija Cipota to. Takole pa ni nazadnje uspel. Tam je Tom Kljun kombiniral in poskusil prinesti žogo bliže, toda tu so v napadu ponovno gostje. Žoge, ki so bile namenjene njegova vrata, so nekako letele mimo gola oziroma enkrat tudi udarec v okvir vrat. 33. minuta med tem teče. Še ena akcija, ki v naši niso najbolje za organizatorja igre in tudi kapetana Đurića. Daniel Dijan Đurić je to. Ja, žoga sicer ponovno nazaj. Ja, mečejo se pod noge, zelo požrtovalna igra tudi. Ampak zaenkrat je to žal premalo. Skoraj oduzeta žoga, ampak Đurić ima nov napad. Kombinacije Islancev in tudi dovolj spletni naši, pa vendarle napaka in Đurić je sprožil, ne uspel, odlična, izjemna obramba pravzaprav. Tukrat.
takole v igro. V naši skupini še en obračun, prvi polčas med Italijo in Litvo se je končal z vodstvom Italijanov z 1-0, tule pa prva akcija gostov v drugem polčasu, a do skupini, takole pa Slovenci še naprej z napadom. Islandci so sedaj nekako prisiljeni v branjenje, v Gornji Radgoni, v Bakovcih pa druga tekma, torej med Italijo in pa Litvo. V soboto potem nadaljevanje kvalifikacij v Sloveniji, tule so ponovno Islandci nevarni. Ja, spet Đurić, lepa globinska podaja, spet akcija, toda naši so odreagirali in žoga, ki je končala v kot. Spet nekaj kombinacij, tudi tokrat se ni posrečila slovenska namera, pa spet globinska žoga, Islandci so tule nevarni in sicer prav Đurić. Toda še enkrat več dobra igra v obrambi, požrtovalno, z drsečim štartom zaustavljen poskus Islandcev, ki pa ponovno kombinirajo, spet podaja pred vrata in tako. Se je zgodilo v 53. minuti. Še ena oduzeta žoga, še en proti napad Slovenijo, glede na to, da je nekaj kapelj dežja. Ampak tule so ponovno Islandci nevarni, spet podaja pred vrata, nikogar ni bilo in Islandci so rešili so situacijo pred svojimi vrati. No, za Srbnjake. Nekaj odrivanja, brez prekrška, potem pa je zgodil, ne, pa vendarle, sodnik je potem žogo dosodil Islandcem, ker pač ni bila pod nadzorom ob prekršku, čeprav tudi kakšen slovenski pomislek, no tole so Islandci hitro izvedli tole akcijo in tudi dobro kombinirajo, pa še ena podaja v kazenski prostor, tam je nadaljevanje akcije, ki so jo Islandci uspešno zaustavili. In sedaj na Augusti v oči proti napad brez prepovedanega položaja. Tule je Oskarsson, Oskarsson, Oskarsson je sprožil dobra obramba. Še enkrat več Pridgarja, ki je dobro zaustavil tale poskus Oskarssona, ki je bil nad tem, da morda doseže še svoj, kombinira Kljun. Ja, Kljun ni uspel tokrat napaka, pa spet na potezi Islandci. In tudi dovolj natančno podajajo te žoge, tule je Oskarsson. Strelec dveh zadetkov, potem če ne, je prvi Slovenec z rumenim kartonom na tem obračunu, ko smo v 74. minuti dvoboja. Še ena dolga podaja v konico, še enkrat dobro posredovanje v obrambi, zgolj iz avta na Slovaškem prihodnje leto, tule pa jasno širom Evrope boji za napredovanje v elitni del kvalifikacij. Ja, spet tam nikogar na drugi strani, spet manjša vrca više pomaknili. Torej še en poskus podaja prek sredine igrišča, torej tako imenovani preskok sredine. Ja, pa vendarle, tule je nov napad. Ja, in to je žoga, ki bi mogla pripadati Slovencem, ne, kot kaže gostom, ki so nekako izcilili prekršek. Dani reprezentant iz Reykjavika premagal 39-letnega Ljubljančana Boštjana Cesarja. Tule še ena akcija gostov, sicer napaka današnje tekme. Ljubljena žoga, nov hiter islandski protinapad. Spet je tu Haraldsson. Poskus podaje v sredino Omarssona, v 8. minuti drugega dela tudi uspeli znižati zaostanek po lepem zadetku Gavriča, ko je zares slikovito zadev od stative se je žoga, oziroma od prečnika se je žoga odbila za golovo črto gostujočih vrat. Medtem pa žoga z igrišča še enkrat avt, ki pripada, sicer se zdijo dovolj skoncentrirani, da zaustavljajo vse poskuse, pravzaprav tudi sami še iščejo spremembo rezultata, poskušajo še dodatno.
postiza morda udarec proti vratom za morda kanček upanja na vsaj izenačujoči zadetek, čeprav so vse minute nekako že iztekle.